Modul 2. Pogajanja. Prvi del. Dober stik. Pomembnost telesne govorice pripelje do pomembnega elementa komunikacije, ki ga strokovnjaki zelo poudarjajo. To je prvi vtis. Nikoli ne dobimo nove priložnosti za ustvarjanje dobrega prvega vtisa. Pa poglejmo primer. Kaj menite o tej gospe? Kaj pa o tem gospodu? Značilnost prvega vtisa je ta, da pride do njega že v prvem stiku z določeno osebo ali pa prvih informacijah, ki jih dobimo o tej osebi. In tako dokaj hitro dobimo lastno kompleksno predstavo o tej osebi, ki pa ni nujno resnična. Načeloma naj bi veljalo, da si izoblikujemo prvi vtis v času od 30 sekund do 3 minut, ko prvič srečamo to osebo. Prav tako je značilnost prvega vtisa ta, da se ohrani in še naprej vpliva na oceno določene osebe. In ne nazadnje deluje prvi vtis kot pričakovanje, da se bodo naše sodbe o drugi osebi v poznejših srečanjih potrdile. To pomeni, da ob drugem ali pa vseh kasnejših stikih ne težimo k preoblikovanju in dopolnjevanju slike, ki smo jo dobili na podlagi prvega vtisa, ampak prvi vtis vztraja in ponavadi oblikuje kasnejše interakcije z drugo osebo. Kako pa vplivamo na prvi vtis? Še posebej v pogajanjih. Raziskave na področju prodaje nam kažejo, da je 90% uspeha v poslovnem svetu odvisnega od vaših veščin za vzpostavljanje dobrega stika s stranko. Dejstvo je, da so nam všeč ljudje, ki so nam podobni. Za dober stik je pomembno tudi, da smo iskreni, gradimo zaupanje, poslušamo, imamo dobre namene in razumemo vrednote sogovornika. Dober stik je proces vzpostavljanja in vzdrževanja harmoničnega odnosa medsebojnega zaupanja ter razumevanja med dvema ali več osebami. Ljudje tako lahko ugotovijo, da imajo podobne vrednote, prepričanja, znanja ali vedenja na različnih življenjskih področjih. Biti v dobrem stiku z nekom pomeni, da osebo razumemo dovolj dobro, da doživimo svet skozi njene oči. Z drugimi besedami, dober stik pomeni, da se razumemo s sogovornikom ali skupino, tako da poiščemo skupne točke, kar običajno naredi komunikacijski proces bolj učinkovit. Na neki način torej postanemo bolj podobni ljudem, s katerimi komuniciramo. To zahteva fleksibilnost v vedenju in prinaša kvalitetnejše odnose na vseh področjih življenja. Zato poskrbijo naši zrcalni nevroni. Včasih se dober stik sicer vzpostavi naravno, ujamemo se z neko osebo, ne da bi se trudili, vzpostavljanje dobrega stika je lahkotno in samoumevno, tako se zgradijo prijateljstva. Dober stik vzpostavimo instinktivno, saj je to naša naravna obramba pred konflikti. V drugih primerih pa moramo delati na tem. Ponavadi smo previdni v odnosih z ljudmi, ki niso taki kot mi, in pomanjkanje dobrega stika doživljamo kot negativno izkušnjo. Vendar, odpor, ki ga kaže druga oseba, je samo znak pomanjkanja dobrega stika. Dober stik seveda lahko načrtno zgradimo in razvijamo skozi iskanje skupnih interesov, povezovanja in empatije. V poslovnem svetu je pomembno, da zgradimo zaupanje. Ko vzpostavimo trden, trajen odnos s stranko, se bo ta rajši vračala. Vzpostavljanje dobrega stika je izjemno močno orodje in ena od temeljnih komunikacijskih tehnik. V pogajanjih se dober stik uporablja za hitro gradnjo odnosov z ljudmi, da bi pridobili njihovo zaupanje. Dober stik ponavadi vzpostavimo brez besed, skozi neverbalno komunikacijo. To pomeni, da uskladimo neverbalne znake, vključno s telesno držo, gibanjem, očesnim stikom, obraznimi izrazi in tonom glasu ter hitrostjo govora druge osebe. Usklajevanje besed in fraz pokaže, da sogovornika poslušate, ter vam da priložnost, da uporabite besede in fraze sogovornika, s čimer še poudarite podobnost in skupne interese. Pa si poglejmo nekaj metod vzpostavljanja dobrega stika. Prva metoda je zrcaljenje. Ujamemo ritem sogovornika. Gibamo se podobno. Telesna drža je podobna. Ton glasu je podoben. Hitrost govora so podobni in izrazi. Seveda smo pri tem pozorni, da nismo kopije, temveč se le prilagodimo. Če smo osebi preveč podobni, bo delovalo čudno. Drug sistem je spremljanje. Svojo telesno držo, govor in tako dalje usklajujemo z držo, načinom govora sogovornika. Na njegove gibe reagiramo s podobnimi gibi. Počakamo sekundo ali dve, preden reagiramo. Navzkrižno spremljanje pomeni, da spremljamo gibe osebe s premikom drugih delov telesa.
Na primer, določen premik noge osebe, s katero komuniciramo, lahko spremljamo tako, da premaknemo roko, ramo ali pa glavo. Poglejmo si tabelo nivojev spremljanja. Kar se tiče fiziologije, lahko spremljamo položaj telesa, geste, očesni stik, ritem, globino in hitrost dihanja, izraz na obrazu, nagib glave in celo mežikanje. Pri glasu se fokusiramo na ton in melodičnost glasu, višino, glasnost in pa tempo, hitrost govora. Jezik pomeni, da imamo podobno dolžino stavkov in ritem, uporabljamo ključne besede in žargon, govorimo o skupnih izkušnjah in asociacijah in pa uporabljamo vizualne, avditivne ali kinestetične procesne besede. O tem smo govorili v prvem modulu javno nastopanje, zaznavni kanali. Zadnja zadeva, ki jo lahko spremljamo, so vrednote in prepričanja. Spoštujemo prepričanja in vrednote osebe. Če pogledamo bolj osnovne nivoje spremljanja, bomo opazili, da vizualne osebe imajo višji ton glasu, hitrejši govor, ponavadi so bolj suhi in pomembna jim je urejenost. Avditivne osebe imajo srednji ton glasu, govor je melodičen, postava je srednja, oblačila pa so nekje med urejenostjo in udobjem. Kinestetične osebe imajo globlji ton glasu, govor je počasnejši, so močnejši, pomembno pa jim je udobje. Z govorom se boste torej prilagajali hitrosti in glasnosti govora sogovornika. PRLL, strateško komunikacijo, pa uporabljamo v bolj zahtevnih situacijah. Tehnika PRLL je namreč pripomoček za vzpostavljanje dobre in ciljno usmerjene komunikacije s sogovornikom. Pomaga nam, ko želimo osebo prepričati, se pravi v pogajanjih, ali pa mogoče celo pomiriti osebo, ki je razburjena. Prva faza je spremljanje. Spremljamo gibanje in govor osebe. Druga faza je vzpostavljanje dobrega stika. To začutimo. Vidimo, da se oseba mogoče nagne proti nam, da več kima, da uporablja besede, ki izražajo strinjanje. Ko ste z osebo v pogajanjih dosegli dober stik, lahko začnete nevsebinsko voditi. Začnemo seveda z minimalnim vodenjem. Rahlo spremenite držo telesa, naredite gib z roko. Pri tem smo seveda pozorni, ali nas sogovornik spremlja. Temu rečemo preverjanje. Ukolikor se pokaže, da je preverjanje neuspešno, da se oseba ne odziva na vašo nevsebinsko vodenje, se vrnite nazaj na spremljanje. Če pa je bilo preverjanje uspešno, gremo na vsebinsko vodenje. To pomeni, da se začnemo pogovarjati o vsebini, da se pogajamo. Vedno opazujemo, ali sogovornik sledi vašemu vodenju, ali pa je morda prišlo do popuščanja stika. In pa še eno opozorilo, ko spremljate sogovornika, ki jezno vpije, uporabite ton vašega glasu blizu njegovega, vendar ne uskladite glasnosti. Vsebina stavkov naj bo racionalna, korektna, torej pomirjajoča. Čez nekaj trenutkov spustite glas in omehčajte ton vašega glasu. Če ste uspeli vzpostaviti dober stik, vas bo oseba spremljala. Čas spremljanja, ki je potreben, da lahko začnemo voditi, je zelo različen. Lahko je dovolj že nekaj sekund, včasih pa morda nekaj minut ali pa celo bistveno dlje časa, odvisno od kvalitete stika.